Milan, sem ponovno na sledi resnice. Zagotovo vam je poznana zgodba enega Slovenca, ki se je izgubil ali pa izmuznil prijateljem v avstrijskem zimsko-smučarskem središču Bad Kleinkirchheim. Bil je seveda vinjen, zacumal v enem skladišču, prijatelji so ga iskali. Vmes je sredi noči stekla tudi velika iskalna oziroma reševalna akcija z reševalnimi psi in z vsem, kar sodi zraven. No, naslednje jutro je ta izgubljeni, pod narekovaji, našel prijatelje kar sam. No in zdaj se mu obeta kar visoka globa in mene je zanimalo, na osnovi česa pa zdaj dobi še finančno kazen ta, ki se je izgubil. Zato sem ta trenutek na slovensko-avstrijski meji, tukaj pri Dravogradu, in ob meni sta slovenski in avstrijski policaj, da mi poskušata pojasniti oziroma da dobim odgovor na to vprašanje. Torej, dobro jutro, dober dan, guten morgen, guten tag. Guten morgen. Ja, dober dan. Iz avstrijske policije je tu z nami gospod Helmut Schmirer, pa bom kar njega najprej vprašal. Herr policaj Helmut Schmirer, Warum die Strafe? Sind Sie normal? 30 Berghelfer mit Hunden, 10 Polizisten und 20 Volontäre haben ihn gesucht. Und das für 6 Stunden. Das kostet ungefähr 30.000 Euro. Warum die Strafe? Okay, kot je gospod policaj razložil, ga je... Zdaj razumemo vsi, on je pač zdaj povejo, koliko je to tih pesov, pa vse skup to cela vojska to iskala. Prijavili so in mrzlo je bilo in normalno je, tudi mi bi šli iskat. Ne? Samo glede na to, da se je pač iskani javo sam, res da malo na neroden način, ker kot mi je prej rekel Helmut v neformalnem pogovoru, da ko je prišel ven, je pač naletel na eno skupino, ker so bili na manjše skupine, pa rekel, kaj je, pa so rekli, enega iščemo, pa on pač rekel, da bo pomagal, ne? Ker potem, ko je malo zadremo v tem lokalu, je poln moči prišel ven, pa z zavestjo, ja, te pa ga najdimo, ne. Tako da po pol ure pa so se srečali z drugo skupino, kjer so pač bili tudi en njegov prijatelj v tej skupini bil, kaj te ti tu delaš, ja, kaj te ti tu, ja, kaj iščem. Je pa rekel, če tebe iščemo, kak mene, in pač bolj je to prišlo na dan. Zdaj pa jaz ne vem, zakaj točno bi zdaj njega kaznovali, ker zdaj po naši in avstrijski ustavi sti lahko pijan, ne. Oni so bili peš, ne. Mogoče se po njihovi ne smeš zgubiti. Šoliko, ki jih fešte, nikt? Ja, se ne, njih šimfen, tak samo malo se menima. Finta je, da oni so zdaj pač jezni, ker je to tuji državljan, pa so oni pa zdaj tako hajko naredili, ne. Če bi pa to zdaj recimo bil Ludvik Zajler, ne, pa bi rekli, ha, Ludvik, ono sem pa tja, pa bi on povabil svojo kočo, pa je bolj še 5 litrov žganja tam si skup maznili, pa se smejali, kak je to bilo. Zdaj pa oni imajo občutek, da jih je nekdo za nos vlekel, pa ni bilo tak, ne. Tako da jaz mislim, da kaz ni upravičena, ne. Was? Ludvik Zajler? Und 5 liter šnaps, ja. Šuliko, ki jih fešte, nikt? Ja, zato pa kazni pišeš. Dobro, hvala lepa, torej zdaj razumemo, zakaj do naslednjih ne pozabite, resnice ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.